Tot erau de. Pe nață, da. Ce? Vă folosim și la tot ce vreau din de deschid. Trăiesc în Sonia Vășcai. O... Primorca, Crașoca. Živim pa zdaj v Ljubljani. Blizu. In sem bila med ostalim tudi v Auschwitzu. Nosim še vedno številko 82.396 in to je vse, tako da veste, kdo sem. Predstavnica tiste generacije, ki smo morali tudi to doživeti. Zdaj, želite kaj vprašati ali kaj pričakujete od mene? Jaz bom malo najprej vas vprašala, pa bodo na koncu vprašali. Najprej bi povedala ta glasba, ne vem, če jo je kdo slišal. Ja, hvala. To je avtor, njen je Boreki, poljski komponist, ki je izgubil dva člana družine tudi v taborišču in Žit, ja. In je skladba posvečena izgubi mami in otroka, mislim, ko sta ločena na silo bila. Tako da ste najbolj slišali, da je bilo ganljivo. Meni je vse šlo. Ja, res, prav. Močno je. Sem ravno rekla svojemu prijatelju, da nekaj, to glasbo bi, ob tej glasbi bi umirala. Umirala. Lahko si pa zapišete naslov. Ja, pa bom se napisala, ja. Si bo zdaj. Letos je 70-letnica osvoboditve Auschwitza in tako sem jaz v bistvu prišla v stik z gospo Sonjo, ker je predsednik Pahov njo in še štiri ostale peljal v Auschwitz ob tej obletnici in sem v medijih zasledila njeno ime in sem jo poklicala in gospa je bila zelo, zelo prijazna po telefonu. Jaz sem povedala, da je bila moja babica tudi v Auschwitzu, da me za to to zanima. In ste takoj rekla, ja, deva se dobi, da vam več povem. Tako da mene se to zelo dotakne, ker vam nisem povedala, da prednjen se pa eno drugo gospo klicala, ker je bila tudi napisana in je rekla, ni govora, ni govora. In pol mi je nekaj notri, da se poklič še kakšno drugo. In pa ste bila druga vi, čeprav ste bila prva pravzaprav napisana, ampak ne vem, zakaj sem ono drugo rekla za čepata. Tako da ste bila res krasna, takoj že v telefonu. No, dva dni nazaj smo imeli pa tudi še eno obletnico, 70. obletnico osvoboditve izpod nacizma, ne. Ste rekla, gospa je bila zdaj le dva dni nazaj, oziroma ne dva dni. Četrtek pa petek, ja. Spet v Auschwitzu, leto že tretjič, a ne? Več. Več kot tretjič, v tem letu? Ne, ne. Ne, v tem letu ste bila trikrat, ne? Ja. Tako da polka je prišla nazaj, utrujena je šla polče na tole praznovanje osvoboditve, ste rekla, ne? Vsekako. Tako da se mi zdi fajn, tudi časovno smo dober termin zdaj ujeli, ne? Ja. Kaj naj vam povem? Veste kaj, najte povemte, kaj je otroško, če lahko, da čim na začetku začnemo, ja. O ja, vse to je pravzaprav tudi prav, zato ker je od tega je potem končni, ne končni rezultat, ampak tudi rezultat. Kot sem rekla, rojena sem na krasu. Ko sem takrat, ko sem bila jaz rojena, je otrok in nežna mladost je bila tam Italija. Vse do leta 43, recimo, ko je Italija kapitulirala. No, potem so zasedli Nemci. In živeti, torej v tistem času, je v Italiji bil fašizem. Prišli so na vlast 22. leta in so se, in kot ste verjetno že večkrat slišali, je v Trstu imel zelo veliko, prosto najmočnejši začetek tega fašizma, ki je vsekakor vedno zahteval, da je vse to ozemlje, ki so ga imeli zasedani, to je bilo do Postojne, od morja pa vse gor, da je to italijansko in so na vsak način nashodili po italijančeti. Seveda tako se to začne predvsem s tem, da vzameš ljudem jezik. Brez jezika ni naroda. Drugo je pa potem ekonomsko preganjanje.
s tem, da ne daš ljudem službe, da jih seliš, da spraviš v ekonomsko odvisnost, tako, ker so računali, da bo enkrat to Italijo. Seveda, mi, že naši starši, moj oče je bil v Avstriji, on mama tudi, seveda, in je bil avstrijski vojak, kot vojak je bil potem na ruski fronti, kot avstrijski vojak in je bil tudi ujetnik v Rusiji. No in 19. leta se je vračal iz ujetništva, je prišel do Maribora in je tam, ni šel domov, ampak je ostal kot majstrov vojak. To spravi že takrat in to tudi majster sam, ne majster, ampak ena knjiga o majstru piše, da večina primorcev takrat se ni vrnila direktno domov, ampak da so tam se pridružili majstru. Kaj hočem reči tam? Že naši starši so se borili za Slovenijo, za slovenski jezik in že v Avstriji mama je bila v Sokolskem društvu in drugi, ker so vedno težili k temu, da je to Slovenija, da smo mi Slovenci in da moramo biti združeni s drugimi Slovenci. No, to so starši, seveda tako, kot so sami to čutili in doživljali, so potem vzgajali tudi otroke. In moram reči, da že kot otrok tam, ne čisto majhena, pa ko sem šla v prvi razred osnovne šole, to se pravi 6 let, sem že takrat čutila pritisk, da nam hočejo vzeti jezik in s tem domovino, ker v šoli, ko smo prišli v šolo, nismo znali italijansko nič. Otroci doma smo govorili slovensko, če so nas učili kaj čitati, so nas učili slovensko, nositi v majhni še nismo kaj dosti čitali. In ko smo prišli v šolo smo to prvo odvedli, da tukaj se govori pa samo italijansko in da se slovensko ne more govoriti, pa ne samo prepoved z besedo, ampak tudi prepoved z dejanji, s tem, da so bile hude kazni, tudi če si v odmoru. In če so v odmoru govorili slovensko, torej da bom poštena, to nisem, vsaj v moji osnovni šoli, v Tomaju, nismo dekleta to doživljene, ker so tam bile šolske sestre in so bile vse Slovenke in seveda so morale, to je bila privatna šola, ki so jo ljudje sami plačevali s kmečkimi pridelki in kakorkoli že, ampak šola je bila italijanska, v odmoru smo pa lahko govorile slovensko, nam niso prepovedovali. Medtem, ko brata, imam dva brata, imela žal, dva brata, ki sta hodila pa v fantovsko šolo. Tam sta bila pa ena učiteljica in ravnatelj, huda fašista in so jih res strogo kaznovali, če je kdo govoril tudi v odmoru. Kloftali, pljuvali, potem so morali doma po 500-krat napisati, kuj si parla soltanto italijano in podobno. No in to je, veste, ta odpor potem je z nami rastu. In 41. leta, seveda mi smo v Jugoslavijo gledali kot raj, prvo Jugoslavijo še, ker smo vedno upali, da nekoč bomo pa le, se združili tudi z ostalimi Slovenci. In 41. leta, ko so Italijani svojimi bersaglieri in konjenico in podobno marširali po celem krasu, po celi Primorski, proti jugoslovanski meji, smo mi dejansko to ljudje vsi šli na ulice in jokali. Dobesedno jokali, ker smo rekli, to se je nam svet podaril, smo rekli, zdaj pa kol več. In nerazumljivo smo potem
čim se je ponudila priložnost, da se temu uprema, smo se tudi uprli. A vas lahko prekinemo? Ja, prosim. Se pravi, 41 leta, ko se je vojna začela, so vaše starše za en mesec pa pol v zapor pelane. In ste vi trije otroci sami ostali, vi ste bila stara 15 let, najstarejša, brat je bil 13. In veta sta sama za kmetijo skrbela. Kako je bilo to, malo povejte? Ja, torej so jo zaprli očeta in matera, si ne za dolgo sta bila dva meseca, tri meseca, nekaj takega. Ampak jaz sem bila stara, takrat sem rojena decembra 25 let, 25, takrat sem bila stara 15 let, ne pa dva meseca ali tri. Moj brat je pa dva leti mlajši, bil pa 13 let star. Najmlajši bratec je bil pa v šoli v Ljubljani. Jaz smo ga poslali že prej z Italijo v Ljubljano v šolo, v gimnaziji. No in seveda to je bilo, smo imeli kmetijo, smo imeli živino, smo imeli prašiče. In je bilo pomlad, ki je treba pravzaprav kmetijo urediti. Je treba zorati, je treba posejati, je treba pripraviti drva za zimo in podobno. In sva mi dva z bratcem vse to urejala. Stara mama je bila stara že nekaj manjke 80 let. Je prišla k nam zato, da naj jo je zjutraj zbudila. Da nisva zaspala, da sva lahko delala. Pa se spomnim, da je soseda, ki je malo nižje od nas, rekla, ja, pomagaj, si kadarkoli ustanem iz vašega dimnika, se že kadi. Kar se ga pridne, ne? Ja. Kar se ga v bistvu navajala že prej trdo delati, ste rekla, od šestega leta, da ste začeli. Seveda, se veste, če imate kakšnega sorodnika ali koga poznate na mediji, kot je bilo nekoč, smo morali otroci, čim se zrasel, dovolj delati. Ko si bil staranih pet let, si že moral gnati krave pasta. Tukaj ste v bistvu izbrala eno sliko na to temo, se spomnite, kaj ste rekli otroci, ko morajo začeti delati. Ja, ja, no, sveda, tukaj so tudi take otroci, ki delajo. No in sveda, tako se potem uči, zato reče, bi rekli, srečno otroštvo. Vse je to otroštvo ni bilo nesrečno. Starši so nas imeli radi, mi smo imeli njih radi in zato, ker smo jih imeli radi, smo tudi radi delali in pomagali. Seveda, včasih so fantje tudi kaj drugega ušpilali, pa so pritepeni takrat. Ampak to se je vse pozabilo. Tako da je bilo lepo. No, tako so vam bolj s bratom vse to lepo obdelala, dokaj so prišli starši spet domov. Potem sta pa kmalo vi že aktivistka ratala. Jo, no je, ja, vojna, seveda vojna je 40, ne takoj, ker takoj pri nas tudi ni bilo še organizirano osvobodilna fronta, odnosno so tukaj še ne, ne. Ampak čim se je ponudila, čim so nas obiskali, že tisti mlajši ljudje, mojega očeta mislim, ki so bili že vključeni v osvobodilno fronto, smo se takoj pridružili in to zelo veliko ljudi. Takrat ni to še tista ostala Primorska, to je še lepo kapitulacija Italije, ampak zelo veliko ljudi je že takrat se priključilo svobodilni fronti, ker to je bilo pravzaprav edino naše upanje spet, da ne bomo pod Italijo. V prepričanju, ker se nam je zdela ta borba poštena, ker hočemo svojo zemljo ohraniti, svoj jezik, svoj narod, da to more zmagati. No in tako predani smo se potem res se vsem srcem priključili tistim, ki so nas vodili, torej ne kot partizane, oče je bil star, ampak je bil aktivist doma, mama je bila doma, jaz pa kot najstarejša sem se tako menili so, da sem primerna za mladinsko organizacijo, sveda kaj pa drugega, se sem bila mlada, pa še otročja. No, in sem tako potem,
kot aktivistka delala sestanke, torej naša parola je bila vse za partizansko vojsko, ker namreč oni so se lahko borili, ampak živeti so pa morali. Nekdo jim je moral priskrbeti hrano, pa druge stvari, ki so potrebovali jih, ne, tudi in tako, no, to smo delali mladinci. Ne. In so rekli za vojsko, da ste podpirali tri vogale osvobodilnega boja. Ja, to je bilo pa, zdaj to sem rekla, to je bilo to pred kapitulacijo se, ne. Moram pa reči, da je bilo zelo, zelo veliko zaprtih ljudi, Italijani so jih strašno mučili, ne, to, eden je lebil, en urinjenec, ki je prišel partizane, potem odkril tiste, ki so podpirali to vojsko in aktiviste in to in so jih veliko zaprli, potem je strašno mučili. Tudi ne so znali, poznali smo enega, posebno smo mu rekli Ketner, je izredno mučil. No in seveda po kapitulaciji Italije, pa takrat dejansko je za nas bilo tako zelo pomembno, tako smo se tega veselili, zdaj je pa konc s tistimi, ki so nas tako preganjali, tako ničli in nam zatrjevali, da smo Italijani, da moramo biti Italijani. Ne? 40. leta, enkrat sva bila z očetom v Sežani, pa so proleteli fašisti iz Trsta in razbijali, pa pisali povsod, bom povedala po italijansko, basta di questa lingua sciava, dovoljte tega jezika sužnjov. Ne? In, a veste, to je bila, nas je bila groza, ko smo to slišali pa videli. Ne? No in po kapitulaciji Italije pol, smo se pa dejansko, rekla bi vsi, no, majhen odstotek, samo tisti starejši pa otroci, da niso bili vključeni v to borbo. No, zakaj to povem? Zato, ker temu sledi potem aretacija, ne? Seveda. Vaša aretacija. Ja, lahko kar naprej. Ja, kar povedo o aretaciji. No. Torej, zdaj smo imeli, latinska organizacija je bila tako organizirana, ne, ker ne vejo, da je niče, pa tudi nikdar o tej organizaciji ne pišejo, kaj dosti, čeprav je bila zelo, zelo pomembna. Veste, vsaki vasi smo imeli mladinski aktiv in potem smo imeli rajone, pa Kraško okrožje, pa druga okrožja, ampak jaz spadam Kraško okrožje in sem bila aktivistka Kraškega okrožja. To nisem bila še 18 let stara takrat, ne, bolj sem v tem času doživela 18. leto tudi. No, in smo enkrat v juniju mesecu 44. leta, so potem smo imeli nekje sedanek, nisem bila doma, ampak nisem bila v partizanah, ne, sem bila v ilegali in sem pač prespala, tako kot druge aktivistke, tudi navadno pri starših od kakšne druge mladinke, včasih tudi v bunkarju, v kakšne kraje, če je bilo navarno, ne, ampak vedno na terenu. Ne? V vseh teh vaseh od Opatjega sela pa do Bazovice in tja skoro do morja. Vse tiste vasi, tržaške, slovenske, so še spadale pod našo kraško okrožje. Ne? No in tako nekega dne so nas pač v eni vasi, v Pliskovici, zdaj, ki jo vi vsi poznate več ali več, ki so tako zelo aktivni turistično, ne? So tam nas ujeli, nismo bili izdani, ni je bilo malo izdajstva, ampak slučajno so obkolili vas, ker so iskali neke druge, mislim, ne obveščevalce, koga, skratka, druge niso nas, ne, ampak so nas tudi potem seveda smo se razdelile, dekleta so v glavnem šle hitro, po vasi si nadele kakšen predpasnik, pa metlo, pa tako kot da so domače hčerke. Jaz, ko sem bila tajnica, sem pa imela neke dokumente, ki sem vsekako morala skriti. Namreč kaj, to je treba tudi vedeti.
šli smo, smo se vključili v to osvobodilno fronto, čeprav smo videli, da nas lahko ujamejo, da nas bodo strašno mučili in smo se bali ne tega, kako bo bolelo, ampak tega, da bi koga izdal. Ker če si nekoga izdal, pol ni bilo konca, pa je bila cela veriga. No, in tako sem tudi jaz prvo na to mislila, ker sem imela tiste zapisnike od naše organizacije, da sem to nekam skrila in seveda potem so me zunaj na neki njivi vidi, da sem držala in so me peljali v vas in potem v Koronejo Trst. Iz Koroneja pa potem v Auschwitz. Da sem to. Mogoče bi še vprašala, tam ste bila pol tej celici in ste čakala, da pride po vas in vas ustrelijo. Potem so pa prišli po vas, pa so rekli, da greste na prisilno delo v Nemčijo in ste rekli, da ste se počutila olajšana ob tem, ne? Ja, torej, približno tako. Torej, v tem času, ko sem bila v Koroneju, smo bili v celici, nas je bilo veliko, ne? Dan in smo čakali zaslišanje, odnosno kaj bo. No, ampak v tem času pa je bila ena velika akcija, če ste kdaj slišali o tem Rusu, odnosno Azerbajdžana, mislim, da bil, se je priključil partizana in je bil zelo iznajdljiv in delal akcije v nemških postajankah. No, no, tako je tudi v tem času enkrat naredil, mislim, da je v menzi, v oficirski menzi v Trstu podstavil bombo, ne, in je dosto zapustil, ampak potem po eksploziji tiste bombe je bilo kar veliko teh oficirjev mrtvih. Ne. In seveda Nemci so se za vsakega Nemca maščevali, ne pa za oficirje še. Ne. To danes tam govorijo o maščevanju, ampak oni so se stokrat maščevali za enega. Ne? No in tako so potem se odločili tudi, da bodo pobili toliko in toliko talcev. In mi smo bile zaprte v celici, v celicah, vse, bile so tudi državčanke, bile so tudi italijanke. In govorimo o ženskah, ne? Ampak so bili moški, v neposrednji bližini so bili pa tudi moški zaprti. No? In en tak dan, ko smo vsak dan smo spustili na zrak, da smo hodili tako kot Šentej v zaporu, ne? In so poklicali 28 deklet. In te so princi vedeli, da je nekaj groznega, so jim takoj pobrali vse, kar so pač imeli, ali latino in tako naprej, in spravili v eno celico. In so vedle in so potem klicale, pozdravljam, da slišiva se zadnjič, mama skrbi za otroka, nas peljejo na strelišče na občine. Mislijo so, da gredo na strelišče na občino. No? In to je seveda bilo popovdne, potem je pa to agonija trajala cel večer, dokler niso zaprli celice, ne, da smo morali biti tiho. No, in veste, to, že to, ko je ti to poslavljanje, ne, te zadnjič slišim, je vplivalo na nas strašno moreče. Potem smo sredi noči, okrog 11. ure, nekaj takega, slišali težke vojaške korake, nekoga, da je dal ključ v ključavnico in nič več. Drugi dan, ko ustanemo, ki je bil hodnik, tako na sredi stavbe, na sredi zapora, ne, je bila ena celica odprta na stežaj, odprti kovčki, vse raznešeno in to je na nas vplivalo strašansko moreče. Od tistega trenutka smo vedno bile tako napete, da ko si vsak težek vojaški korak slišal na hodniku, smo kar vsi strepetali in ostali trdi kdaj. No, to se pravi, da si
Vsak trenutek si čakal, kdaj boš pa ti spet na vrsti, ne, kdaj te bodo, ali te bodo, ali kdaj te bodo poklicali. In to je pravzaprav strah pred smrtjo. Ampak ta strah je tako močen, da želiš tudi, da te ustrelijo, samo da bi bilo konec. Ne? No in ko so nam rekli, da gremo v Nemčijo, niso rekli na delo, mi smo si tako predstavljali, ne? Smo čudili kar neko olajšanje. Seveda nismo vedeli, ne, za taborišča, najmo pozav Švici, tako nihče ni vedel Auschwitzu, kaj to pomeni. Ne. Tudi če bi slišali Auschwitz, to bi mogoče si predstavljali, no, tako taborišče, kot je bil Golars ali druga italijanska taborišča, ne, pa tudi nemška nekatera, ne, ampak Auschwitz to je bilo nekaj, nekaj, ker so ljudje zvedli, kaj to pomeni šele po vojni. Ne. Tako da, da, no ja. In vožnja je trajala 3 dni tudi? Ja, ja, živinske vagone seveda so nas dajali, seveda mi, kot mlade, se smo bile same mlade. Smo takoj začeli misliti, mogoče se bo dalo pa uide, mogoče bomo pa lahko iz teh vagonov šli. In v Gorici so nam priključili še iz goriških zaporov, tako da nas je bilo okrog 90 skupaj. Prvič smo se ustavili v Celovcu, da so odprli vagone za zrak, ne. In ker ni bilo druge vagone, so bili živinski vagoni, mi smo stale po koncu, ena kibla je bila tam v enem kotu in to je bilo vse, ne, ko zrak so smo odprli. Da ste lahko na stranišču šli, ta kišča. Ja, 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 seveda, ne. No, seveda, to ni bilo mogoče, ne, da bi to je bilo vse tako bolj otročje, ne, mišljeno, ampak v tisti želji, da bi se spet vrnil tja, odkudar si prišel, ne, ves čas smo mislili samo, da moramo spet v borbo, spet delati to, kar smo bili dolžni delati, ne. No, in smo prišli v Auschwitz. In kakšni je bil prvi pogled, da se spomniš? Ja. Spomnim se, se bom spomnila, dokler bom živa. Ko smo prišli do Katovic, ne, 3 dni smo se vozili, ko smo prišli do Katovic, so že železničari gledali tiste kolesa, ne, kako te gledajo, in so rekli, Auschwitz, Auschwitz, če vse vam bodo pobrali, kar imate samo, skrijte, če morate. To nismo neč vedeli, kaj to pomeni, seveda, to, da bodo vse pobrali, ampak na kakšen način, to smo mi tako sprejeli, da če bomo pa na sebi imeli, da pa potem ne bodo nam mogli vzeti, smo vse obljašli, več kot je bilo potrebno, ker to je bil juni mesec, ne. Seveda, ko smo prišli, to je 3, koliko, a ne, to je Krakov, je 50 km od Auschwitz, ne. Je, Auschwitz je takrat že imel, torej, Auschwitz 1, Auschwitz 2, ne, Auschwitz 2 je Birkenau. To je bil tisti največji, kjer so največji zločini, kjer so bi krematoriji. In takrat je to dodatno taborišče imelo že svojo železniško postajo. Ne, tam, če si boste ogledali, boste videli potem vhod, kako železnica pride direktno v taborišče, v bližino krematoriji. Tako, to je bilo malo pred večerom, nekaj takega, podprejo vagone. Takrat je pa, to je pa tista groza, ki jo prvi trenutek doživiš, ne. Takrat pa vpiti je, raus, šnel, tepli, psi lajali, SS-ovci v uniformah oboroženi, ne. Če nisi hitro šel, so že tepli tam, ne, ker oni brez bikov niso nikamor hodili, ne. No, pa to je bilo za nas grozno prvo presenečanje, ne. To, mislim, če bi ne vem koliko let živela, ne bi to nikoli pozabila in tu najbrž nihče. To so prvi vtisi, ja. Ko je pa sledil ta obred
ko so vas skrigali. No, pa seveda so morali pripraviti za taborišče, tako kot so vse napravili za taborišče. To je bil pa ta pljar, so imeli, rekli so sauna, tam so imeli ena posebna baraka za sprejem vseh taboriščnikov. Ne? Tam so nas najprej začeli, so rekli, da se moramo sled. Mi smo hoteli sled, pa več smo mislili, da če ne bomo se sledi, da ne bo ostalo. Drugi smo bile večer med skoraj vse, same mlade, nedolžne dekleta, zdaj se pa tam pred moškimi, pa pred tistimi ženskimi slačice. Ne smo hotli, ne? Sled, da malo umiramo, pa nas začnejo pa slačiti. Ne? So nas slači pa kot čebulo, ne? Oni so vse malo nasmihali, ampak verjetno so bili temu vajeni, več ali meni, ali so vsi tako delali, ali pa kako jaz mislim, da ne. Pobrali so nam najprej legitimacije, potem če je kdo imel kakšen prsten ali verižico ali karkoli tisto, ker smo imeli kovčke, smo itak morali posebej tam pustiti, da ne. No, ko so nas pa slekli, so nas začeli pa strič, ne. In so nas ostrigli na malin, ne, čisto pobrili glavo. V drugem, naslednjem prostoru, to so ženske delale, na srednjem prostoru so bili pa moški, ampak to so bili vsi kaznjenci, to niso delali noben nemški vojak. To smo v Auschwitzu že spet bilo teh funkcij toliko, da niso bili kapoji. To je bilo v drugih taboriščih ali pa mogoče tudi v moškem, ne vem. Ker teh funkcij je bilo zelo veliko. Ne? No, pa so nas moški seveda vse druge dlake postrigli, razkužili, ne, ne vem s čim, z nečim, ker je peklo oči, pa smo šli pod nek tuš, ne, tisti je bil topo tuš vsekakor. Naslednjem prostoru je bilo pa en kup enih cunj, pa en kup čevlo, obuvalno, niso so bile cople lesene, popolnoma lesene, pol lesene, pa tako. No in so to metali, recimo, nam so dali dva kosa obleke, eno bi rekli kombinežo, ampak nekaj podobnega, ne? Pa obleko, pa ne tiste črtaste obleke, ampak take obleke, ki so prejšnjim prihod, prejšnjim, ne interniranka še, ne, ampak prejšnjim transportu vzeli. Ne. No in to smo potem tam se oblekli. Ne. Čevlje si dobil lahko premajhne, prevelike ali pa tudi dva leva, dva desna. Ne. Kakor prvi so vate, ne. Če vzame, vzameš, če ne, ne. Ne. In vam so te čevlje ne. Že prvo noč ukradali. Ja, ja, res je. Ne. No, in potem smo tam čakali. In trnijo krveni kot, seveda so bile, ne, da je nektere so jokale različno. Ne. Jaz sem bila pa, ne vem, otročja mene, ne. To se pa smejala. Ne. Tako da je Polena v spominih napisala, pa nismo vedeli, kdo je, pa smo pa rekli, a ja, se to je pa Sonja. Torej, toliko so vedeli, da je Sonja imela. No, in to je bilo, in tam smo videli nekje skozi okno, zuble, da gre do skuzdivnika neke zubi, kaj je, nekdo je že rekel, da so ljudje zažgali lager. O, smo rekli, to bomo pa kmalo šli, da bomo, ne. Seveda ne bilo tako, ljudje so žgali, ne. In smo videli tisti. Pa niso vedeli, najbrž niso vedeli, kaj smo. So nas pelali, sreda noči hodili, kaj skozi ene žice, čez pirtko žico, in nazadnje v ciganski lager, ker to je bil Auschwitz. Auschwitz je ogroman. Birkenau, torej Auschwitz temeljni, to so kasarne, pa ste videli tam na slika, tam, kjer piše Arbeit macht frei. Ne? Birkenau je pa 170 kvadratnih kilometrov. Ne? To je ogromno. In v tem lagerju, ki je bil obdan z električno žico, ne, koliko tisoč metrov žice, več žic z električnim nabojem, 30 koliko vatov, ne vem, ogromno, ne, torej visok nabo,
posamezni oddelki. Tako bi moški oddelek, ženski oddelek, ženski že spet A in B oddelek, potem bi ciganski, pa je bil židovski, pa je bil ogromno teh oddelkov. Če boste kdaj šli, boste videli, kako je to pravzaprav prostrano. Ne? In zdaj vsi ti oddelki so bili ločeni z električno žico. Ni tudi, ki smo, sem rekla, ženski lager A in B, jaz sem bila v lagerju A, nismo smeli v lager B. Ne? Edino ob nedelje, kadar ni bilo, ko nismo delali ob nedeljih, so one iz lagerja B v lager A lahko prišli obratno, pa nikakor. Ne? No, drugi dan so pa pol ugotovili, ker je ena naša znala dobro nemško, da se pogovarja, pa vse to niso cigani, govorijo nek drug jezik. Ne? Tako so nas potem iz tistega lagarja vzeli, pa nas pelali v drugi, za sprejem spet drugi blok. Tam so nam dali številke, potem ne, tetovirane, ja, številke, in potem smo šli v barako. Ne? In to je pravzaprav začetek tistega našega življenja. Namreč, zakaj sem povedala to, da smo se rešili tega ciganskega lagerja? Veste, tudi v taboriščih, kjerkoli si bil, poleg vsega si moral imeti tu nekoliko sreče ali pa kar skupinsko srečo. V tem našem primeru smo imeli srečo, da je tista razumela, da se pogovarjajo, da nismo cigani. Ker ciganski lager so pa 2. avgusta 1944 kompletno odpeljali, ne lager, ljudi, ne, cigane, odpeljali v krematorij, v zaplinjevanje po krematorij. Otročičke, starce, vse karkoli je bilo in med njimi je bilo tudi 77 naših iz Slovenije, iz Novega mesta, ki so jih pripeljali tja. To so vse zaplinjeni. Se pravi, če bi tam ostali, bi bili tudi zaplinjeni. Zato pravim, da moraš imeti tudi srečo, ne? Ne? Tako to... Kaj pa sem reči, velikrat se, mislim, večina ljudi tam je bila judovskega porekla, ki so jih ubili, ampak je bilo pa tudi 2300 pa še nekaj Slovencev in bi to rada poudarite, ne, da se ne na te Slovence ne pozabi. Ja. Me pa tudi zanima, vi ste nosila kot politična zapornica in vse ostale rdeč trikotni. Kakšna je bila razlika med tem, kako so do vas se obnašali in kako do judov? Ker sem brala, da do judov je bilo vsem še hujše. Ja. Torej, Birkenau odnosno vse te zaplinjevalnice in krematorije, ki so bile ogromne kapacitete, 7500 ljudi na dan, včasih zaplinili in srgali, pozneje, v letu 44, drugi polovici, tudi po 21.000 so jih zaplinili na dan, ni, krematoriji niso zmogli in so jih kar vjaka potem sežigali ta trupla. Ne? In, ja, no, namreč, kaj, zakaj sem to povedala? 41. leta je Himmler Hesa, Hes je bil prvi komandant Auschwitza, ga je poklical k sebi, ne, v Berlin, in je tam sta se dogovorili, dal nalogo, da ne organizira delo v taborišču tako, da v čim več ljudi v enem dnevu lahko pomorijo. Seveda pod strogo tajnostjo, tako da so morali vsi zapriseči, tudi SS-ovci, tudi če gredo v drugo službo, da ne bodo tega nikomor povedali. To se pravi, vse to so Nemci, čeprav so mislili, da imajo najbolj to pravico, kljub temu hoteli skriti pred, pred svetom. Ne? Hes je pol prebegnil v Anglijo. Ne? Kako? Hes je prebegnil pol v Anglijo. Ne? Kje so prebivovali? Ne, Hes, Hes. Hes je bolj prebegnil v Anglijo. A ja, ja, ja. Ja, to se, ja. Ne, to je tukaj, mislim. Ja, ja, ne. No, in zato sem to povedala, ker res, torej Hitler v svojem Mein Kampf, ne, je med ostalim imel program, predvsem njegov prvi sovražnik, ki so bili njemu Judje. In to je treba jih uničiti iz cele Evrope, ne, iz celega sveta si je predstavljal, ampak vsaj iz Evrope.
In zato so bile potrebne take strašne kapacitete. Ne, in so, so jih vozili, zlati leta 44, cele kompozicije, vlake, kot sem rekla, noter v Auschwitz, to ni bilo daleč od naše baraka, mogoče 100 metrov, 200 metrov ali takega, tako da smo videli, ko so jih spravili iz vagona, ker je lezlo, je lahko, je moralo hoditi, odnosno tam je nekaj, Mengele je bil drugnik, prebiral, če je sposobne, dobro sposobne, je kljub temu so dali recimo na levo stran in so jo potem dali k nam v barake. Medtem ko pa veliko večino so pa direktno v zaklinjevalnice in krematorij potem. Ne? No, tisti, ki so prišli pa v barake kot delovna sila, ne? Mi smo tudi delali vedno, smo, so nas pa označevali zdaj z tako zvanji vinkel, smo mi rekli, ne? To je da trikotnik in trikotniki so bili pa, nas so smatrali politične, ne? Smo imeli rdeče trikotnike, Judje so imeli rumene trikotnike, potem so bili kriminalci Nemci, ne? Predvsem Nemke, izgovorimo ženskem, enako je bilo tudi moškem, zelene trikotnike in potem so bili tako zvani asocialni, so jim oni rekli, to so bile pa prostitutke, pa ne vem kaj, še pa cigani tudi, so imeli pa črne trikotnike. Ne? In vsakem takem trikotniku je bilo potem še označeno, recimo pri ciganih je bil Z, pri Judih, ne, se ne spomnim, da bi kaj bilo, no nas, ki smo prišli iz Trsta in Gorice, so nam dali Ita, kot da smo Italijanke, drugače za Štajerke in druge, pa je Jugoslovanka. No, in dejansko, Jude so, ne samo, da so, ko so bili z nami v baraki, potem smo pod istimi pogoji živeli, ne? Isto hrano, isti apeli, isto delo, isto pretepanje, ne, recimo, ampak vse eno ne, izgleda, da so Nemci, zlasti Nemci, pa tudi tist, no, tije funkcionarke potem za, ker pravzaprav in v lagerju z SS-ovce smo bi imeli zelo, zelo malo opravka. Včasih so prišli v kontrolo ali pa kadar so bile selekcije, to je bil Mengele navarno, ne, čim je bil nekdo, ni bil več sposoben za delati, potem je bil za krematorija. Ne? Takrat so prišli SS-ovci ali pa čez, ali pa SS-ovke. Ne? Če smo šli delati malo izven našega lagarja, potem so tudi, je tudi bila SS-ovka zravena. Ne? Na drugače bi pa vse ti internirani funkcionari in izbirali so iz tistih dela ljudi, ki so računali, da bodo najbolj kruti. In najbolj krute so bile črnotrikotnike, to so bile te prostitutke, pa tako naprej, niti kriminalke, ne, tako kot so bile te, ki so imele črne trikotnike. Ne. To je bilo zelo kruto. Ne. Ja. No in Nemci pa so izgleda, Jude bolj sovražili, kot vse druge internirance. Ne. Sveda malo bolj so bili obzirni do Nemcov, ker je bilo tudi Nemcov prvi v taborišču, v drugih taboriščih, tukaj so bili Poljaki, tam drugod so bili pa politični Nemci, nasprotniki režima. Ne? No, do tistih so bili Nemci, do Nemcov nekoliko lažje, nekoliko lažje še kač, pa najbolj grozni so bili res, če so se hoteli nad komu izživljati ali pa ubiti, ker namreč kdorkoli je v tem lagerju te lahko bil, nikomu razgovarjal. Te so te lahko spretepali ubili, te ustrelite, tudi strelil bi, ampak streljali so sam, če bi poskušali bežati, drugače so municijo šparali, ne? Za vojsko. Ne? Najhujši je bilo res do Judov, to je res drugače, pa zdaj pa seveda nekoliko je treba temu pripisati,
resnica tudi, da smo bili, vsaj Jugoslovani, smo bili kot vzgled pravzaprav, zelo, zelo solidarni med sabo. Ne? Na kakšen način se je to izražal? Kako ste si pomagali? A solidarnost. Ja, ja. To tako, a veste, tako smo se čutili eden do drugega, odgovorni, da bi preživel drugi. In da vsaka pomoč, ki si jo hotel nuditi svojemu sotrpinu, recimo, je bila strahovito kaznovana. Tudi s smrtjo. Ne? Ampak kljub temu smo se tako organizirali, jaz sem bila mlada, sem bila sam deležna med te solidarnosti, kupkar, pa da bi kaj velikega organizacij naredila, pa so bile druge, ki so bile že prej tam, ne? Tako da je bila vzpostavljena močna organizacija za solidarnost. Ta pomoč pa se je v čem izražala? Recimo, nekatere dve zlasti sta prišle že tam 42. leta Štajerke, ne, so že vzpostavile nekako stike in z moškimi, z moškem klagarju, in pol so prišle še druge. Veste, to so prišli španski borci, so bili moški, to so ljudje in pa aktivisti Osvobodilne fronte iz Štajerske so bili prvi, ker do leta 43. Primorce so vozili v italijanske lagarje, ne? Do konca, do kapitulacije, potem šele v nemški. Tako da v Auschwitzu najprej prišle 42. leta že zelo veliko iz Štajerske, tistega dela, ki je bila okupirana strani Nemčije, ne? Ki so v svoje lagarje vozili. No, in to, med njimi so bili, najprvi so bili tudi španski borci, ki so v Franciji Nemci zajeli. Ne? In to so bili ljudje, ki so bili že izkušeni v teh tajnih organizacijah in so to svoje znanje izkoristili, da so se tudi v lagarju tako organizirali. In, a veste, če danes pomislim, to je ena taka iznajdljivost, v tej želji po pomoči drugemu in sebi tudi, a ne, da jo je težko povedati, sploh ne veš, kako je mogoče, da so vse to dobili. Recimo pomoč je bila, tije dve, ki sem rekla, da sta ta prve prišle, so prišle nekako delati v revir, to je bila bolnica za internirance, ne, ki je bil pravzaprav bolj smrt, so se vsi strašno bali tega. So le delali pod streho, ni bilo treba v vsakem vremenu, pa tudi ne tako težka dela, pa so gledali, da bi Slovenke prišle na to delo. Tako je kar nekaj prišlo. Ali pa recimo blok je bil tako organiziran, da je bila na čelu bloka blokova, potem vsak oddelek v bloku, to so bili veliki bloki, nas je bilo po 800 v enem bloku, a ne sicer celo stisnjeno. Ampak vendar so bile štubove, potem je bila kuhnja recimo za delati, potem kakšno drugo očiščenje, nekoliko lažja dela ali pa vsaj pod streho. Ne? Ker tam ni bil vprašanje vremena letnega časa, noči, dneva, ne, po noči, ne po noči je morala tišina, tudi premikati se nismo smeli iz svojega bloka. Po noči, ne? No, in na ta način potem recimo nekateri so delali v oficinski kuhnji, v nemških vojakov, ne? Ali pa sestrcov recimo. Ne? Tam je le bila hrana bolj, pa so kukorkoli skrbeli, da bi prinesli kaj za tiste, ki so noter. Ali pa recimo še hujše je bilo, nekateri smo delali v okviru lagarja, tistega sektorja. Drugi, lagar A je to bil. Lagar B, ki je bil v neposrednji bližini, ne samo naprej od našega, tje so pa hodili ven delati, ker v teh kilometrih kvadratnih, ki sem rekla, so imeli Nemci ekonomijo za pridelavo hrane za nas, pa so imeli neke ribnike, ne, pa so imeli tovarne, so imeli vse mogoče stvari in na vsa ta dela so vodili iz taborišča.
Ne? In tiste, ki so delale zunaj, recimo korenče, kakšna zelenjava in tako zelje, vse take stvari, to se pravi skratka krompir, vse to, kar so pridelali, in to je za nas pomenila košček zelenega lista ogromno, ne? Torej neki vitamini. In so te deklede, ki so ven hodile, ves čas mislele, kako bi kaj prišvercale, bi rekli, ne? V lager sam. Če so jih dobili, so jih zelo kaznovali. Ja. No, ampak delat so hodile tako. Mi smo imeli vsako jutro in vsak večer. Zjutraj smo morali tam okrog treh vstajati ali pol štiri, kukor je bilo čas, čas, kukor so določili. Ob štirih je začel apel, to pomeni v petero stroke v odstajanju smo morali stati dve uri. Ob štirih je začel apel in do šestih smo morali na vsakem vremenu, v vsakem letnem času. Obleka, kakršno smo imeli. Iz lagerja B so hodile, kot sem rekla, pa delati na te ekonomije, po tovarne in to je bil, je bila cesta, če boste kdaj šli, ja boste še videli, ker so še zmeraj ista vrata. Ob izhodnih vratih je bil orkester, sestavljen iz internirancev in je igral ves čas. In po taktu so iz lagerja bi cele dve uri kolona hodila ven na ta dela. Zvečer pa nazaj, ravno tako ob glasbi so morale hoditi. No, ampak včasih so se Nemci odločili, da nas bomo pa kontrolirali, ker so vedeli, da si hočemo kakorkoli pomagati, ne? Če kdo ima kaj samo. In vam reče, to so bile take, mi smo stali na apelu, pa smo slišali krik, jok, debenje, vse, vse, če so kakorkoli dobili, so tako pretepali, da so tudi ubili včasih. Za en korenček, recimo, ne? Nekaj groznega je to bilo. In kljub temu, in tako tukaj, čeprav če je kdo delal v kuhnji, če je kdo delal v tako zvani Kanadi, ker se je bila obleka, pa take stvari, kjerkoli je kdo delal od nas, ne? Da se je bi nekaj koristilo, ne, ki nismo nam delali, so na vsak način poskušali prinesti. In tako tudi zdravila, ki Nemci, ljudje, ko so prišli v taborišče, so vse sorte imeli s seboj. Seveda, tisto, kar je bilo dragoceno, so Nemci pobrali, ampak ti, ki so tam delali, so na skrivaj neki ukradli, recimo, ne? Recimo, ukradli in prinesli potem preko organizacije do bolnišnice, od tistega revirja in tiste, ki so naše tam delale, so potem na skrivaj dale zdravila tistim, ki so najprej potrebovali. Ker tam so jim dajali samo neke črne tablete, ki niso ga neki zdravila, najbrž neke. Večina jih, ki je tja šla, ni nikoli več nazaj prišla iz revirja, iz bolnišnice. Je bilo ogromno epidemije, ne? Zato, ker so bile skrajno nehigienske razmere. Higienske razmere so bile nemogoče. Ne? Rekla sem, da obleke nismo imeli nič, umivali se nismo nič, tri mesece se niso umila, do drugi ne, ravno tako ne, dokaj se niso oni odločili, da bodo razruševali. Ali, ker smo imeli... Če pa tlele lete zbrala eno fotografijo na to temo, tole. Ja, ja. Zakaj ste to zbrali? Ja, torej... Ja, kaj sem hotela povedi? Ja, ja, v eni baraki nas je bilo okrog 800, ne? Kakšne so ti pogradi, boste lahko tam na sliki videli, to je nika oslanjač, so da je samo deske, pa tri deke za 10 ljudi. Ne? In na enem 2 kvadratna metra deskah, ne? V zidanih pogradih, zidanih recimo, nas je spalo 10. Umivali se nismo, hrano so delili pred blokom iz škafov, tako da tam je močvirna dozemlje. To je posebej
bilo načrtno izbrano močirna ta področja za taborišča, da bi ljudje še prej, še pod slabšimi pogoji živili, kjerkoli vode ni bilo, ne, imeli smo eno barako z 20 drugih baraka, ne, z vodo in povsod je pisalo, da je strogo prepovedana voda. Po nagarju samo, ali je bil kremo čvir na to področje, ali je bil ten pes, prah tako velik ali pa blato. Ne, in tiste hrano, vsaj takrat, ko sem bila jaz tam in v tistem nagarju, kjer sem bila jaz, je bilo tako, da smo, nismo imeli svoje posode, nismo imeli žlice, neč, ne, samo ene posode, če boste kdaj šli, boste videli, so še razstavljene tam, na stotine, ne, posod, kjer je bilo lahko za več ljudi ali pa za enega. In brez žlic je bilo treba piti, ono se ni bilo težko, se je bila zelo redka, ampak tiste posode, ki je, če je določila tista, ki je delila, da je za štiri ljudi, je ena tisto dobila, ki jo tudi lahko nismo se poznali med sabo, pa je tisto hitela jaz, pol druge za njo letele, da bojo še nekaj dobile, da ne bojo ostale brez, pa ne, dan se lahko že, pa dan za dnem, to se ne da. Potem smo pa tiste posode dali na tla, štubove, ki so delile, so tiste posode zložile eno v drugo, neč pomile, pa delile spet nove posode, mogoče se je to tako tudi petkrat, šestkrat ponovilo, predno smo vsi dobili tisto hrano. Rekla se, kakšen je bil teren, čeprav so čistli, čistli, mi smo čistli, ne, tam je bilo vseeno strašno marno in vse strašno kužno. In zato je tam najprej so bile driske, potem so bili tifusi, potem je bilo to, ko sem rekla, da smo dobili tiste obleke, so nam na hrbet že tam ob prihodu z takim čopičem, ki so jih včasih pleskare imeli tiste velike, naredili en tak rdeč X, ne, od rame do rame pa dol. In tudi to se je, ker je bila oljna ta barva, se je prijelo na kožo, pa so bile kraste, pa to, to se pravi infektov. Potem obgrizi, v bloku je bilo stenic, uši, podgan, vse, kar ste hotli. Ne? Podgane so bile sploh debele, nekdo misli kamačke, zato ker, kot sem prej rekla, vsakdo te je lahko ubil. Ob takih hrani, v takih pogojih so ljudje strašno umirali. Včasih so psi naredili svoje, da so obgrizli. Zlasti pa tako so tisti, ki so bili zune, v teh, ki sem rekla, na ekonomijo delali, so bili SS-ovci, ki so se hoteli izživljati nad nekoma, ne? Pa so pretekli do kraja. Ali pa recimo vode, ena opisuje, to mislim, stilna, da pa čitala, opisuje, kako je ena prosila SS-ovca, ni bilo vode, ne, in posobile na zunaj pa v zemlji, so s konji hodili okrog take luknje in tiste luknje je bila voda, ne, pa je prosila, če lahko pije tisto vodo, najprej je rekel, da ne, to je rekel, da ja, ampak čim se je sklonila, da bi pila, ne, in je stopil v škornom zatilnik in jo tiščil tom časa, da je umrla. Drugi, recimo, enkrat se je nekje v eni hiši, tam dobil je lesen križ, pa je ene mladi judini tisti križ naložil na ramena in je morala, eno jezero je tam, no, okrog jezera tisti križ nosti in pele pet alelujo. In je morala tog časa pet, da je padla po tlej. Tretji primer, recimo, je eno mlado judinjo na dnu jezero, sanjega, da so bili ribniki. Ne? Ta se je znašla, pa je plavala, ko je prišla na uno stran, jo je nadal na drugo in tam časa, da je umrla, da se je utopila. Namreč to so bila izživljanja. In v tem primeru tukaj so najprej skoraj vedno izbrali ljudinje za to. Ne? In ne vem, vsak večer so prinesli nekaj mrtvih nazaj. Tako da
da so rekli, ja, a imajo normo, koliko morajo prinesti nazaj ljudi mrtvih, a ne? To je bilo strašno mučenje, ne? Že je lako slabotna, sveste, to ni taka lako, to kosila do večerje, ne? Ampak tista, ki se ti v možgane in v srce, da zabije dan za dnem, dobili smo jaz samo v povdne, pa zvečer eno štrucu kruha na pet ljudi, ne, pa en košček margarine. To je bilo vse, ne. Popolna je bila pa juha, ste rekli. Popolna je bila pa juha, ki iz tistega, kar so predelali na ekonomiji. Če je raslo zelje, smo imeli vsak dan zelje, če potem kakšen krompir, tudi neolupljen, ne. Skratka, nemogoči pogoji, ne. Zato so bile bolezni, razne okužbe tudi, a ne. Pa druga bolezni, ki nastajajo, ampak največ je bilo tifusa, ne. No in to, zato pravim, vsi smo sanjali, da ne bi prišli v tako zvani revir v bolnišnico, ker tam so tudi zdravilni globerek, nekaj na tablete so dajale, tako pišejo, jaz nisem bila tam, ne, ki so dajale, ki niso več pomagali, ne, vsak ta časa je bila selekcija, so prišli zdravniki, oficirni zdravniki, ne, a ja, tu sem nekako pol povedala, ja. No, in kdor je bil oslabil, tako da so mislili, da ne bo mogo več delati, selekcija je pomenila potem v krematoriji. Tako da so bili krematoriji namenjeni predvsem judama, ne, in ciganom, torej manj vrednim rasem, tudi slovanom, ampak tudi naše so ravno tako ne še mrtve pelali samo oslabele, take, ki niso mogli delati, ali pa moške, ne, izgovorimo ženske, ker so bila preču ženske vlade, so peljali v zaplinje, v valjnice, v krematorij, ravno tako, v istimi pogoji, ne. In zato smo tudi na vsak način si pomagali med sabo, da tudi, če kakšna ni mogla delati, so druge delale za njo, ne jo nekako skrile, pred tistimi, ki bi odločili, da bi jih pelali v krematorije. To je bilo tako hodno. No, to sem rekla, ja, rekla sem, da je bilo v stanici, da se nismo umili po 3 mesece, ker pač ni bilo vode. In so potem vsake 3 mesece približno se pa Nemci odločili, da bodo razuševali. Torej, da gremo v savno, in na obleke so nam razkužili, ampak to je bilo pa spet posebno mučenje. Torej, to je bil en sam blok, tam za cel tisti lager A, in na tisoče so nas potem pripeljali pred tisto savno, smo se morali sleči, tako ko smo tja pa šli, in obleke oddati, da so jih peljali neko razkuževalnico, recimo, ne, in to smo čakali tam ure in ure, včasih tudi po 10 ur goli, vsakem vremenu, vsakem letnem času. Jaz sem tako samo eno doživela, tako tam, ker potem so me peljali v drugi lager. Potem so Nemci že v drugi polovici 44-ga začeli nekako izpraznjevati Auschwitza. So še vedno transporti do oktobra meseca hodili, ampak istočasno so zbirali bolj sposobne za delo in peljali v druge lagarje in pa take manjše lagarje ob tovarnah, da smo delali potem v tovarnah, ker je Nemčija potrebovala tudi delovno silo. In tako, zato pravim, da sem samo eno to doživela, potem so me peljali v drugi lager. No, to je bilo grozno. Seveda pa so nas dali v neko savno, so rekli, ker je bilo zelo vroče tam. Potem smo morali pred neko komisijo goli se tam kazati, ne. Oni so gledali, zdaj kaj so gledali, se ne vem. Mente, kdo je bolj sposoben ali manj sposoben za delo. Njih je samo zanimljivo, ali lahko dela ali ne dela, če ne dela, mora takoj umreti, a ne. Lahko veste, kaj ste vi delali? No, mi smo v lager A, kot sem rekla, nismo hodili delati ven izmed te naše žice, ampak smo delali ceste, potem prenašali material, ki so ga pripeljali z vagoni, pa
stvari, ne, pa čistiti smo morali, to so bile razne komande, veste, recimo, ena komanda je bila tisti, ki so zjutraj mrtve pobirali pred bloki, ker je čez noč umrlo ali pa ker so pripeljali s sabo nazaj iz zunanjega dela, so jih kar tam pred blok položili, to so bile skladovnice mrtvih ljudi, ravno tako tudi v revirju, ne, tam so vsak dan veliko jih umrlo, ne, in so kar naložili čez noč, no, tam so se podgane pravzaprav najbolj najedle, ne, čeprav so tudi v blok prišle, pa grize, nos, ušesa, recimo ena opisuje, kako je dobila paket od doma, mi Primorke nismo dobile, ker nismo bili v tej coni Nemčke, ne, ono so one smatrali za Nemčjo, od tam so pa dobile včasih paket enkrat na mesec, menda smele dobiti, je bila recimo mastna okrog us, ki je dobila iz tega paketa, je prišla po noči podgana, pa začela grizeti. In veste, tako v baraki, kjer nas je bilo, kot sem rekla, 800 noter, v sredi noči slišimo na enem koncu, kako vpijejo, ne, takleta smo že vedeli, da so prišle podgane, ne. Kako je bilo pa z WC-ji, stranišči? Ja, ja, no, ta savna, potem, ko so nas predali v savno, potem smo morali v en drugi prostor, pa je bil zelo hladen, potem smo dobili obleko, tisto, ki naj bi jo razkužili, a ne, ki je bila še mokra in smo tisto na sebe, moram reči, prav vsake nekaj časov, ne, in, no, pri tej tako zvanjem razruševanju jih je zelo veliko zbolelo in tudi veliko umrlo, ker pol, recimo, od tu so nas pelali v tistih mokrih oblekah, pred blok, tam, kjer smo bili, zdaj pa, ker so tudi blok razkuževali, smo morali čakati pred bloki, da so tisto razkuževanje končali, ne, v bloku, pa smo šli dol. No, to je bilo zelo, zelo veliko jih je zbolelo, pljučnice pa umrli, ne. Ja. Kaj ste mi rekli? Stranišča. A ja. No, to je bil eden izmed pogojev, tam pa ste na eni razglednici, ki so jo prinesli, zdaj, tam videli, to je bilo groza zvečer, po apelu, ob šesti smo, ja, do šeste smo delili, ob šesti je začel pil do osme, dve uri smo morali stati, ko je bilo konc apela, smo pa lahko šli na stranišče pa k vodi. Eda, tudi, ko je tudi naslikano, koliko je bila voda, ne. No, ampak pa vodi nas je bilo daleko več, kot je bila kapaciteta, ne. In nismo mogli priti do vode. Zdaj, kje, kot sem rekla, je bilo veliko teh funkcij, ki so jih opravljali in same internerake, v največ primerih taka dela, kot zdaj pravim, poljakinje. Ne? In tam je stala pred vrati s palco, pred vrati od recimo tam, kjer je bila voda, ne, pred tisti blok. Pa še spet upila nas, je bilo tam nožica, ki bi hoteli vsi noter, ne, pa nismo mogli, ona je pa tolkla z mokro krpo ali pa s palco, pa dovolila samo panji Poljske, samo Poljakinje. In kako smo se morali spet organizirati, smo prišli nekako do vode, smo se zmenili, vsak dan je ena razkirala pač, da jo pretepe, tebe, no? Da jih dobi tam, da je prišla noter, pa nam je skozi okno dala vodo. Še hujši je bilo pa pri stranišču. No, stranišče je bilo samo tako, da bi je velik beton, v sredini beton, pa luknje, ne, koliko je mogoče 90, 100 luknje, se ne vem koliko, so še ti bloki, še stojijo, tako da se še lahko to vidi, a ne, in to je bilo že spet nas daleko preveč, samo za tiste luknje, ne. Že tam nisi mogel prideti noter, če si prišel noter, si moral hitro opraviti, če ne bila pred za tamo spet, pa te pretepala ali pa tekla okrog bloka, pa počepala, pa je že spet mokro, to je bilo. A veste, to ni samo biti lačen. Največkrat se o lagerjem govori, smo bili lačni, so nas tepli. Ampak to doživeti, to stranišče, to način, iztrebljanja, to je tako ponižujoče, da kadar sem se vsa leta
kadar sem se na to spomnila, sem vidno kot najhujše stranišče, kako si ponižen, kako si nič, no, manjkrat nič, ne? Ja, to ne. Kako vam je v takih pogojih ratelj ohraniti voljo do življenja, da ste govorile, ne sam vi, ampak ostale, tudi ko pridemo domov, niste rekli, če pridemo domov, ne, ste bili prepričane, da boste preživele. Ko pridemo domov, ja. Namreč kaj, rekla sem vam, kako smo počuvali. Mi smo to domovino našo imeli tako radi, da je danes težko razumeti, kako se sploh lahko rad ime ima narod pa domovino. Ampak tako radi, da na vsak način smo morali prideti v to svobodno domovino še enkrat domov. Zato pravim, smo te tako prepričali, da bo Nemčija zgubila vojno, da mora naša pravična stvar zmagati, da bomo prišli domov, nikoli pomislili. No ja, veste, včasih smo vse pogovarjali, pa gledali tisti krematoriji tam, ne. In smo rekli, lahko tudi se pa to, da zboliš, pa dobro, ker je veliko umrlo, ogromno jih je to umrlo, ne. Tudi naši, več kot polovica, ker nas je tja pa šlo, ne. Ampak vse eno smo bile prepričane, da bomo prišli domov. In to nas je držalo. Veste, sej, to so, v takem življenju so tako banalne stvari tako zelo pomembne. Recimo, so rekli, Sonja, kdaj bo konc vojne, pa sem bila smrtla, ne? Ja, so rekla, če 14 dni? Ja, so verjeli, ker so hotele verjeli, da so hotele to slišati, a ne? Tako veste, tako si pomagaš. Potem smo govorili, ob nedeljih smo nekaj nismo delali, pa smo, nismo pa smeli biti v barakah, smo pa počepeli tam okrog barak, pred barako in se pogovarjali od doma, ne? Pa o družini že, ampak še več o tej osvobodilni fronti, a ne? In o partizani. In kaj smo potem začeli peti? Domoljubne pesmi, predvsem pa partizanske. Se i mi Primorke nismo znali dosti drugih pesmi razite. A veste, kako nas je to dvignalo že spet, a ne? Ja, mi nismo rekli partizani, mi smo rekli naši fanti, a ne? In se pravi, še bolj enostavne stvari so v taki situaciji zelo pomembne, ne? A pa nismo dovolili, da bi videli nas, da zdaj jokamo, ne? Smo bile preveč ponosne, da bi nas Nemci videli, da jokamo, čeprav smo včasih, ne? Tako, no. Tako da potem so vas pa v drugo taborišče pela, ne? Ja, no, kot sem rekla, 44. leta, ne? So potem začeli že iskati delovno silo med taborišniki, pa fronta se je bližala, ne? Pej ste mogli leta, ne? Ne, jaz ne. Tista cesta so... To pozneje. Aha, pozneje. No, in so potem, fronta se je bližala, Stalingrad je padel, a ne? Torej so Nemci že čutili, da prej ali slej bojo prišli tudi do Auschwitza. In tako so nas so potem začeli najbolj delovno sposobne zbirati, pa poslajati so me. To smo šli z vlakam do, najprej do Ravensbrücka, iz Ravensbrücka pa v Oranienburg. Tam smo delali v tovarnah 12 ur do povdne, čez dan ali pa 12 ur po noči. Ne? Ampak tam smo bili, potem to so ob koncu tora so me odpeljali, več ne sam mene, ne, kjer govori o sebi. In tam smo do konca marca delali v tovarni, ne, tam je tudi bilo hudo, smo imeli normo, še nisi dosegel norme, nisi dobil ti hrane, pa take kakvi se gleda, ne. Pa mi vse ne smo mislili, kako bi sabotirali, ne. Čeprav je bilo to strašno nevarno, recimo jaz sem delala telefon, pri telefonske žice sem imela 6 tistih koles, ne, pa se je utrgalo, če se je utrgala žica ali špaga ali papir, kakor se je utrgalo, je bilo treba to sveda strokovno popraviti, a ne, zdaj pa če si moral klicati majstra, majstr je bil pa hud, a ne, pa te je včasih tudi okloftal ali kakorkoli. Mi pa na mestu, da bi poklicali majstra, smo kar zvezali, ne? Ja, smo istočasno pomislili, da si ta telefon pa delal ne bo, ne? No,
lažje, ki je bila sama telefonska žica, ampak tudi v, tovarni, v tovarnah municije, ki so delale punce, so ravno tako sabotirali, če se je dalo kaj sabotirali. A ni čudno, da v vseh tistih pogojah, strahu pred smrtjo, pa smo kljub temu hoteli pomagati v našem boju. Tudi na ta način so rekli, kaj ti avioni bojo naše fante bombardirali, a ne? A veste tako, kako si pripričan v to, ne? Kako bi to človek povedal današnjim mladim ljudem? To se ne da. No, tam lagarjev, kjer smo zdaj prišli, so nam potem seveda, to so bile v sredi tovaran, je bil majhen lager, no, mogoče nas je bilo 500, 600 v tistem lagarju, ne? In so zavezniki vedno pogosteje bombardirali, ne? So bombardirali tovarne, ampak ker smo bili mi blizu tovarna, so bombardirali tudi naš lager, naš, tisto naše taborišče, ne? No in potem so nas pelali pa od tam, seveda, ni bilo tovarne, ni bilo taborišča, nismo bili več nam potrebni, so nas pelali v naslednji lager, v Sachsenhaus, ne? To pa že ni bilo več, je bilo pa že aprila meseca, ne? In aprila meseca so bile pa po Nemčiji za skoraj vse tovarne bombardirane, ne hiše, neč več ni bilo in tam so nas potem uporabili za čiščanje teh ruševin po bombardiranju, ne? Ja, ne? In to je bilo tja do 20. aprila, da je bilo pa že tako stisnjena Nemčija za obeh strani, zaveznike z ene strani, Rusi z druge strani, a ne? In so potem se morali odločiti, kaj narediti zdaj taborišniki. Na vsak način so strašno želeli izbrisati vse. To se pravi, najraje bi vse pobili, da pa nas je bilo veliko, veliko preveč, a ne? Da bi nas kar tako pobili. Čeprav so streljali vse, nisi vedel, kdaj in zakaj, ne? No, ampak so razpravili potem pa v kolone, po 500, seveda v obspremstvu SS-ovcev in psov, ne? In tega je so nam dali kruh, to je bilo 21. aprila v Sachsenhausen. Eno štruco kruha, pa nekaj eno konzervo in so rekli, da to za 3 dni, ne? Seveda, pojedli smo, no, ne vem, ali treh, ali prej že dneh, potem pa neč več. Mi smo pa hodili, hodili, nam so se pridružili potem tudi Nemci, ki so bežali ravno tako pred fronto, civilisti, a ne, z vozmi, z kamioni, s srcem, ne, je bila strašno tiste dni, tistih 10 dni do konca vojne, koliko je bilo do konca še, ne, je bilo strašno tam, nevarno tudi. Zdaj pa, kdor je hodil, je hodil. Da bi se pa ustavil, to pa niso dovolili. No, in če nekdo ni mogel hoditi, te pa, ki so ga oni določali, so ga kar strelili. Ne? Tam in dejansko takrat je bilo toliko mrličo ob cesti, da so se en drugega držali. Ne? Si tam ne razgledica, kako so morali bolj domočini tem ljudi, ki so držali ob cesti, pokopavata, ne, pol krije, že fronta prišla. No, drugo je bilo pa, in tako so vsa ta bolišča več imeli, tako da smo se v tistem mestu, kjer so nas je dosegla fronta, so prišli drugi iz Ravensbrücka, iz drugih ta bolišča, da smo se tam srečali. Ne. Sveda to je bilo potem v enem tam mestu, ko nas je fronta dosegla, potem Nemci so zbežali, a ne, ker naenkrat smo slišali strele nekje daleč bila, ne, tako nekje novega Nemca, pa pa pridejo najprej zavezniki z enimi majhnimi tanki in pa so se ti umakali, a ne, drugi jutro pa pridejo Rusi, ne, takle voziček se spavljam s konjem, a ne, in na tisto vozu je bil en vojak, ki je igral diatonično harmoniko. Mi pa gor, pa seveda, spomenite, so Rusi zdaj, pa rekli, mi smo pa Jugoslovanke, Jugoslovanke, ne? In seveda je bilo veliko prijateljstvo, potem po, pa oni tako izkoristijo, pa reče, ja, danes je pa osvobojeno zadnje jugoslovansko mesto.
diktiro je to, ker nismo vedeli, kakšna je situacija, ne za Berline, za neč nismo vedeli. No, in pa štejemo, odštejemo tija jugoslovanska mesta, ker ni bilo konca, smo rekli, ja, Trst, ja, Trst. No, in to je bila naša največja sreča za tisti dan, ne samo, da je konc našega trpljenja, ampak da je Trst osvobojen, da je Trst naš. Ko je bilo težko to do doma še prideti, ne? Jo, ne. Seveda, veste, Nemčija je bila tako razrušena, sama ruševina. Samo dimniki, tovarniški dimniki, ti so pa ostali. Tako pa ne vem, bombe niso zrušile. Zakaj niso dimnikov rušile, ne vem, železnica je bila. Vse, ničesar, neč nobenega prometa, nobenega vlaka ni bilo, ne. In niti nismo vedeli, kje smo, bili smo tam nekje na severu, severni Nemčiji, ne, pa nismo imeli pojma, ne, da bi šli domov peš, tudi peš bi šli, če bi vedeli, kaj je, ne. In potem so vsaj iz ruske cone, v angleški cone, so pa mi, da tu pa tam organizirali, kako so bili blizu, kakšen transport ali s kamione ali kako. V ruski cone so pa odločili, da se zberemo po nacionalnosti v zbirni lager in smo ga tako nam je bil določen v Novi Brandenburg, to je že na severu Nemčije precej, za Jugoslovane. In tam smo se zbrali, tam smo pa srečali ne samo internirancov, tudi vojne ujetnike, četnike, tudi jugoslovanski vojaki še, so oni še so slavili videl dan, ne, pa to so bili Srbi pred vse, ne, jugoslovanski vojaki, no, pravzaprav, ne, in tako smo se malo, včasih smo se kaj malo kregali, mi smo eno stališče, oni drugo stališče, ne, hrane ni bilo dosti, hvala Bogu, ker to bi bilo sicer zelo nevarno za tako, že tisti prvi dan, ko smo jedli o osvoboditvi, takoj, ko so prišli, smo bili drugi dan tako bolani, da nismo mogli bolj spiti nečijesta, ne. Nekateri so pa tudi umrli, ne, ki je bilo zelo nevarno. Jaz sem se pa spomnila, da je moja mama pravila, kako je bilo v prvi svetovni vojni, da so ravno tako ljudje prelaknili, jedli nekrat in potem umrli, ne. In to je bil spomin še. No, in potem smo do 12. augusta smo bili v tem zbirnem lagerju, tam seveda smo se spoznali tudi druge, ne, so prišli tudi Slovenci vojni ujetniki, ki niso imeli pojma, kako je v Jugoslaviji, in je bilo iz enih vasi, se spomnim enih faktov, ki so tam bili, in smo do 12. augusta bili tam. In to 12. augusta so pa že organizirali tri vlake in smo prišli, potem smo se tudi vozili, ne vem koliko vse, čez Češko, Mađarsko smo prišli v Subotico, v Jugoslavijo, tite je vlake, ne. Potem smo tam bili nekaj v karanteni, zdaj že spet, da veste, smo bili malo razočarani, smo mislili, da je čist svobodno, pa vidimo ruske vojake, tako joj, smo rekli, že spet nismo čisto svobodni, ne. No, pa smo pa po tisti karanteni, ne vem, zakaj je bila karantena, pač bili smo tam nekje, pa so nadalje objave in smo se pelali domov, vsak po svoje, kamer smo pač, ko smo bili pole vožnjo brezplačno, ne. Tako da sem jaz prišla 1. septembra potem domov, ne. Med tem časom sem prišla pa do Ljubljane, v Ljubljane je bil pa, kot sem rekla, moj brat, ki je bil že pred vojno v šoli, in je prišel tudi neposredno po vojni, ko so spet bile šole, pa sem rekla, Bog vidi, mogoče je pa Branko v Ljubljane, Branko mu je bilo ime, in je res bil v Marjanišču. Sem šla tja, sem ga dobila in sva se dobila in mi je razkazal Ljubljano in me je peljal, takrat je bil še v Tivoli malo večji, tisti ribnik, tako da se je lahko vozilo, me je peljal po ribniku, potem sva šla večer v kino gledati, branila je domovino, to je bil nek film, no, pa sva šla pa domov, postojni je bil pa drugi brat,
pri vojakih, ker je drugi brat starejši, ne, je bil pa tudi v partizanah, pa so ga Nemci ujeli pri Idriji, tam nekje, in je bil potem v Ljubljani v zaporu do konca vojne. Pa je prišel domov, pa seveda vsi so morali nazaj k vojakom, ne, niso ostali doma, če je bil pri partizanah. Tako da sem še tam drugega brata srečala in potem smo šli po vsi. Ne, on je moral biti, ki je bil vojak, je bil tam, ampak tam mlajši, pa jaz pa še doma. Moja mama, ne jaz, oni niso vedeli za mene, ali sem živa, ali nisem živa, kje sem, kaj se je godilo, jaz nisem vedela za njih nič. In smo se tam potem po 20 let dobili. Kaj ste vsi preživeli, tudi oči vsi živeli? Si, oče imam, oče je bil sicer, kot sem rekla, aktivist, ampak na terenu tudi ne, pa ne znam, se je bil že prestar, ne, mama pa tudi. Ne, no, oba brata sta ravno tako preživela, jaz tudi smo bili spiti vsi tam. Ampak, kaj veste, sem rekla, to je bil konc vojne. In veliko razočaranje, ko sem prišla domov, je bilo to, da zdaj pa Kras ni slovenski, da je ta vojna uprava. In sicer, ne pod Italijo, ampak zavezniki. Vse veste tisto iz Kolumbine, partizani so sicer prvi prišli v Trstu, Gorico tudi, ampak z ozirom na mednarodno politiko in ravno zdaj, a jaz zdaj sem časopisu čitala, ja, je tudi pravi z ozirom na situacijo, ker so se takrat Američani pripravljali, zavezniki, mislim, da Američani, ja, da bodo napadli, če se ne umaknejo iz Trsta, ne. Čeprav ni neposredni komandant je pa rekel, predno napadamo, zapomnite si, da naši vojaki imajo velike simpatije in spoštovanje do partizanov, ne. To se pravi, da niso bili vojaki pripravljeni se boriti proti našim vojakom, Tito pa tudi ni hotel vojne, kako bi se bi bila katastrofa, ne, če bi takrat bilo. In tako so se raje umaknili iz Trsta in iz Gorice, ne čisto do Postojne, ker Italijani so zahtevali za sebe teritorij, vse, kar je bilo prej do Postojne, ampak nekje, tam nekje v sredini, kako se je imenovala tista linija, že ne vem, torej so nekje. Tako da smo imeli potem na tistem delu Primorske cono A pa cono B. Cona B je bila pa jugoslovansko upravo, cona A pa... Demarkacijona linija. Kako? Demarkacijona linija. Demarkacijona linija. Ja, tako, to je bila ta nekje Štorje pa tako prej, ne? No, veste, zdaj je bila ta borba. Mi, veste, da je... A v noj prvič smo se slovenski parlament med vojno sprejel sklep o priključitvi Primorske k Sloveniji. Torej smo mi mislili že, tisti, ki so bili doma, da smo že priključeni Slovenija, da že med borbo. In to je potrdil tudi jugoslovanski parlament. Ampak po vojni z istih razlogov so se partizani morali umakniti, zdaj pa so nastale diplomatska linija, koliko bi dosegli čim več. In je bila tudi naša jugoslovanska komisija, mislim, da je vodil Kardelj, mislim, da je Kardelj vodil, ja, za priključitev čim večjega dela bivšega Primorske, tiste, ki je bila pod Italijo. In smo mi imeli Primorci za Split posebno nalogo. Zdaj, tam je bila huda borba, diplomatska borba, ne, ampak seveda in Angleži in Amerikanci, to se pravi zavezniki, so bili na strani Italije. Italija pa zna zmeram se zvognit, da pride kot zmagovalca, ne. In takrat, kada je bila kapitulacija Italije, se je znali Badoglio, ki je potem prevzel komando v Italiji, je se pogovarjal z zavezniki, gremo v borbo z vami, če nam boste dali vso tisto, kar je bilo prej Primorske, kar je bilo prej priključeno Italije. Seveda tako so obljubili, neko pa njim za Primorsko gor ali dola, ne. In zdaj je bila huda borba, Italijani na eni strani, da hočejo imeti nazaj,
naši na drugi strani in mi z njimi, a ne, da hočemo pridati. Mi smo Primorci v tistem času dejansko za nas ni bilo kot svojne. Še dve leti potem smo demonstrirali svojo pripadnost, da smo Slovenci in pripadnost Jugoslavije. Ne? Če bi šli pes, štutar, spet, ja, ja. Če bi še zdaj mogoče, ki je v kakšni belodročni vasi, bi videli po zidovah napisno, tukaj je Jugoslavija, hočemo k Jugoslaviji, mi smo Slovenci, mi smo Titovi in demonstrirali po vseh večjih krajih, smo demonstrirali to našo pripadnost. V Trstu, recimo, najde, ko so bile velike demonstracije njihov, Tržačanov, mi z Krasa pa jim prišli in z Vipave in drugih krajev, ne, Pivke, ampak tako, šli podpirati te domačine, da to dokažemo komisiji. Komisija je pa pošiljala oglednike na teren. Ne? In čim, zato smo morali vse to delati. Peš smo hodili se drugega, tako transporta takrat ni bilo v Trstu, v Gorico, v Sežano. In ne moram reči, da so nas zavezniki kaj posebno obožali, ne? So nas tudi tepli takrat. So imeli ene take dolge kije, veste, to je tako bolelo, kater so dali, da je bilo kaj. Moj bratranc je bil tudi zaprt zaradi tega, za tri mesece potem upravo, ne. No in je, ali pa dekleta, recimo en primer, še zdaj živi na dekletu v Ljubljani, Brika, ne. Zdaj brda so bila precej blizu, globoko dolže, ne. Na vsak način so jih hoteli Italijani imeti. Tam je bil pa en duhovnik, moram reči, naši duhovniki so bili vsi znani, ne. Bil je duhovnik, ki je znal dobro angleško, vedeli so, da bo prišli predstavniki te dele, komisije ogledati in organizirati. Dekleta so se oblekle v narodne noše, on je pa jih potem zastopal, s tem, da so ga one podpirale. Ne? Prav dva dni smo tam čakali, dokaj so prišli. Vprašanje, če bi kdaj imeli Brna, če ne bi bilo takih demonstracij. In to je trajalo dve leti skoro. Ne? Tako, no, a veste, zakaj vse to lahko smo Primorci delali? Zato, ko smo imeli tako radi naš jezik, na našo domovino, ne? Hoči smo na vsak način biti skupaj z drugimi Slovenci. Nam se čas počasi izteka, pa bom prosila še občinstvo, če kakšno vprašanje. Ali pa pripopo. Ne, mene zanima, kako zdaj kopeljete te mlade v Auschwitz, kako reagirate? Kako? Te mlade kopeljete za Auschwitz, te srednješolce, ne pravi, da te kopeljete, kako oni? Ja. Kako se odzivajo, kako imate? Mislim, da so zelo radovedni, da želijo resnico. In njih je bilo velik avtobusa, ne, iz škofijske gimnazije Ljubljane, iz ene gimnazije iz Celja in iz Maribora. Ne? To so bili. In ko sem povedala, ne tako kot vam zdaj, ampak vsaj nekaj od tega, in pa potem, ko smo šli gledati še muzej, pa, ker v Auschwitzu je velik muzej, ne? In taborišče samo, ne? To so resnično poslušali. Imela sem občutek, da hočejo resnico. Ker žal so deležni zdaj mladi zelo različnih resnic. Ja, potem učijo se ne reči veliko, ne? Kako? V vojni se reči naučijo veliko, ne? Ja, ja, seveda, ne. Tako da, in zakaj je recimo grem rada? Zakaj tudi danes, kaj govorim? Zato, da bi te mlade, torej to je bilo strašno. Tako da, povedati se to ne da, tako kot se to doživi. Nešteto izjav bi lahko iz tistega časa videli, ne bi privoščil najhujšemu sovražniku doživeti to, kar jaz sem doživela in doživel. Ne? Recimo, to veste, da je bilo hudo. No, ampak, kaj še kaj treba povedati s tem, vladi, ja, ne? Zdaj, zakaj jim to govorimo? Jaz pa drugi tudi, ne? In jim tudi rečem, bodite pozorni, da
Na vsako tako spremembo, ki bi vodila v vojno. Prvič, to so grozote, če se jih hočete oborovati, morate res paziti, da ne pride do nestrpnosti, do sovraštva in predvsem do vojne. A veste, vsak ljudje smo različnih značajev. Kamarkoli, kjerkoli je bil med vojno, je svoj značaj prinesel s seboj. In se potem ti značaji razvijajo ob določenih pogojih. In nikdar ne more se tako krutosti, tako kruti značaji, tako zločinske misli razviti v mirnem času. To se lahko samo v vojni. Vse sem rekla, te Poljakinje so bile krute, grobe, znane so pretekst tudi do smrti, če se je kdo zaveril, pa sem rekla včasih, jasno, ja, res je hudo, ampak vse, če so pa 4 leta v tem takem življenju živijo, ne morejo drugačne biti. Ne more se zve. Če vidi samo zlo, smrt ti ne pomeni neč, človek ti ne pomeni neč. Ali še več, ali ni lahko obratno? Kako? Ti še več pomeni človek. Da ti še več tega več ne pomeni človek. Ne. Ni več človeka. Vaše so bile tudi od 42, da ste rekli, da ste bile dve, pa so bile vsem solidarne so pomagali. Odvisno, tako pa ste rekla od tega. No ja, se tudi jaz nisem bila kruta. Ja, se to. No, ampak zato sem rekla, da značaj ide, da se, če je slab značaj, se ta razvije do skrajnosti. Do skrajnosti, ja ne. Zato vojne ne, vojne ne. Še jaz bi vprašal, če dovolite. Ko ste bila aktivistka Osvobodilna fronta... Ko ste bi meni povedala, ker ne bom slišala. Ko ste bila aktivistka Osvobodilne fronte, takrat, ko ste govorila, a je obstarja tudi pri vas organizacija TIGR? To je eno vprašanje. Drugo pa, velike pohvale vam izrekam, prekrasno zgodbo ste nam zdaj predstavila, pa bi bila velika škoda, če to ne ovekovečite tudi na televiziji, ko prebiramo, oziroma poslušamo zgodbe pričevalce in to in kaj takega, z te strani, z tega vidika, še nisem imel priložnost. Bi bilo fajn nekako v tej smeri tudi narediti, da bi tudi televizija Slovenija vas dokumentirala. Ja, televizija Koper je posnela čudovit dokumentarni film, ki je gospa Sonja govorila. Tam z mladmi, ja. Tako da imam tudi kopijo, ti jo lahko posodam. Ja, kaj je bistvo vprašal? Kot prvo, če je pri vas tudi organizacija TIGR. Ja, ampak jaz nisem takrat vedela za njega. Sveda je, TIGR je na Primorskem, vsi to že vide pomeni, ne? Trst, Gorica, Reka. V vasi, tam v vašem... Ja, in naši starši so bili člani TIGR-a. To so pravzaprav prve žrtve fašizma, no? Ko so tje pobili tje fante, že ni neposredno po vojni nastal TIGR. Poznaje, neko se je fašizem razvil, to je bilo pravzaprav proti fašizmu, ne? Za slovenstvo spet najprej je bilo TIGR samo za zaščito slovenskega jezika, slovenskih šol, slovenskih vrtcev, sam potem po požigu Narodnega doma, ki so ga fašisti v Trstu požgali, in drugih zločinov, ki so že delali, potem so se TIGR-ovci tudi odločili proti akcijo. No, ampak te 4 žrtve, pravzaprav niso še nič hudega naredile, torej so zažgali hišo italijanskega časopisa Il Piccolo. Slučajno je bil pa noter takrat, ker niso vedeli TIGR-ovci, da je noter tudi en delovc ali bil urednik ali kaj, no je tisti ta pri tem požigu umrl. Ampak brez tega in ni bilo tako strašno Italijana in fašistov za to, ampak hoteli so pač neko maščevanje. Tako da so tiste 4 fante potem takrat ustrelili pri Bazovici. Drugač pa TIGR je delal sebe v zaščito slovenskega jezika. TIGR-ovci so bili tudi naši duhovniki in to so recimo
veste, nikjer ni bilo mogoče slovensko pet, ne? So pa v cerkvi slovensko peli. Ne? Tako je moj stric bil organist, stric od tete mož, bil organist v cerkvi v Sežani in so ga potem že 23. leta zato poklicali na zaslišanje, vrgli iz službe, je bil iz službe do konca. Ne? Pa se ni predal, se ni predal. Ne? No to je bil tiger, je pravzaprav bila prva, prvi upor proti fašizmu v Evropi. Tudi jaz bi imela eno vprašanje, koliko interniralcev pa ste še živih? Ja, iz Auschwitza. Govorim o Auschwitzu, ampak Slovenci niso bili samo v Auschwitzu. Samo Auschwitz mislim. Nas je bilo, ja, nas je bilo v Auschwitzu 2358, a ne? Mrlo jih je 1400 pa nekaj še čez, ne? Ampak vseh Slovencov v koncentracijskih taboriščih je bilo pa 58 tisoč. To so bila italijanska, mađarska, hrvaško, to, jasenovenca, ne? In jih je umrlo 12.900, a ne? Zdaj, Auschwitz je zdaj, no ja, prav gotovo, najbolj grozen, najbolj velik, je bil Auschwitz od vseh nemških, italijanskih in drugih taborišč, so umirali so pa povsod. In zato recimo tudi okrog Auschwitza, če uradne kakšne izjave, tudi od naših politikov, sploh niso vedeli, da smo tudi mi v Auschwitz bili, ne? So kar rekli Judje, Judje in da je to pravzaprav holokaust samo za Jude. Se je res, ne? Je res, da je bilo predvsem namenjeno Judov, samo velik narod, naš majhen narod, pa 58 tisoč koncentracijskih taboriščih je to zelo veliko število. Namreč vprašala sem zaradi tega, ker poznam Judinjo, Eriko Fürst iz Murske Sobote. A ga poznate? Osebno, ja. Moja soseda je bila Murski Sobote. Ja, ja, na vsej, to je ena zmed preživeti. Sestro, sestra. Sej, ja. Zdaj, ko sem gledala te podatke, ker v naši knjigi so to vsi Judje napisani, je ona bila takrat stara 13 let. Točno. In še bi povedala, da je 13 let bi jo poslali v krematori. A ne, tako je rekla, se je najbolj zavala, da je 16, ne? Mama. In so jo pustili na delu. Je bila pa v istem času, ko jaz. Ona je prišla maja, jaz pa junija. Ampak se nisva nikoli videli in pa je zelo, še vedno zelo prizadeta zaradi tega, ne? Ker oče je pa tam umrl. Oče je tam umrl, mama in dve hčeri so se pa vrnili po osvoboditve semle in v Bosno Soboto in so tam vrnili. Od teh 394 Judov je iz Slovenije, iz Prekmurja, so jih pelali. Preživelo jih je 25, zdaj ne vem, koliko je še kakšna živa. 44. leta so jih. Ja, no zdaj, ko smo šli januarja meseca na proslavo, moramo naš predsednik, kakšen je, ampak nam je vseeno dal falkon, da smo se s falkonom pelali, ne. Takrat in smo zelo nagovarjali, jaz sem telefonirala, ne, jaz da pa v moji imenu nekdo drugi, ko spe Furstoveja, ne, če bi šla tam zdravati, pa je rekla, da ne more, ne, psihično, ne fizično.